Ja, ker se spomnim teh časov, dejansko tega je bilo takrat veliko manj, da je nekdo bil zunaj, da je potoval. Ja. Ti pravi, že pri 11 letih. Kdaj sem šel jaz prvič? Jaz nikoli nisem imel te izkušnje življenja zunaj, smo pa zelo zgodaj začeli potovati. In se spomnim, v drugem letniku srednje šole, to je koliko človek star, 16, 15? Ja, 16. Ja, takrat smo šli prvič v Anglijo, neke jagode ali kumarce, ali kaj vem, oberati. No, okej, kot familija? Ne, jaz pa še dva kolega. Ja, to pa ja. Ja, tako. Aha, sem mislila, da je familija, čeporativno gremo. Ne. Boost the budget, veš, ko gre. Tam, ja, na neko farmo, kjer smo spali v nekih tako res koncentracijsko taborišče, ženske tukaj, fanti tukaj. Po večer je tako, kot kasarna, skoraj zjutraj so nas ven poklicali, ker ni bilo dosti dela, so vsak jutri klicali, kdo bo tisti dan smel delati. In mi smo bili tako, mi smo šli bolj turistično potovati, to nam je bila izhodiščna točka in se nismo kaj dosti sekirali. Kadar nismo bili poklicani, smo šli pa v Cambridge ali pa Oxford, tako malo pogledati z vlakom. Večina ljudi tam je bila takih, ki so, ne vem, Alžirci, pa Turki, pa ne vem kdo, ki so prišli pa tja prav služiti. In kadar niso bili poklicani, jim je šel dan v nič, ker so ga morali isto preživeti, pa to ne. No, in od takrat naprej, takrat se meni to tako fino zdelo, da smo pol dejansko vsako poletje en mesec, ampak to so bila potovanja, to ni bilo življenje, kar je bistvena razlika. Ne? No, ampak je pa, mislim... Mislim, vidiš pa, ja. Vidiš, seveda, mislim, izkušnje so. Izkušnje so. Jaz sem prehvala, že samo to, a ne, da ti da danes to ni nič tazga, ti čekaš, kako letališče deluje. Pa kje se čekiraš, pa da si treba čekirati, pa mislim, pa kako se danes čekira. To si jaz sem danes moja ta malo poslati na Kitajsko, pa bo prišla brez problema. Takrat je bilo vsem to malo mačken drugače. In v tem smislu hočem reči to neko, ta pridih nekega svetovljanstva, da se ti teh stvari ne bojiš. In tisti, kdor je to imel za sabo, je imel takrat naskokane. Se ne vem, s čem bi to tak naskok danes primerjal, nimam pojma, ga ni po moje. Ker je ta svet to globalen, da težko, ni prav tazga naskoka. Težko si imaš kakršen koli prednost. Tudi, in to te je pol pripeljalo, se pravi, ta faliran faks, praviš? Ne, cel svet ve. Veš kaj, če se ekonomijo falila. No, kumi, v glavnem. Pač ni šlo. Jaz sem potem krasne 2 let preživela v družbi moje takratne prijateljice in moje sestrične. In super je bilo, v glavnem. To nismo drugega delali res, kakor najdli načine, kako se bomo zabavali. Res? Ja, in kar nekaj časa so starši... Pa lokali, pa to, pa plesati, pa na polno vse. Pa tudi nisem vedel, da si tak party animal. Divje, lušten. Tako da niso bili niti fanti toliko zanimivi, da bi to tako človek rekel, smo bili samo zadostne. To so bili bolj mediji za našo zabavo, lahko v tem smislu. Tako jaz vidim, Bog pomagi, kako se ta generacija nas spomne. Ampak luštnih, res krasnih let, ampak popolnoma v tem smislu neproduktivnih. No. Kar sem zaslužila, sem... S čem si pa služila? Ja, s kelnarjenjem, s čem pa. Ja, seveda, ja. Če sem hotela pa, imam pa za neko potovanje po recimo teh jugoslovanskih otokih, mišljen je bil seveda Interrail, ampak pol to ni šlo skozi, ker je bilo mišljeno, da grem sestrično z Interrailom po Evropi. Sem se pripravljala to tako, da sem šla full kontakt trenirati in sem bila, mislim, da bi mi pritrdili, a veš, Sašo Vrtnar, mi da so skupaj trenirala, v glavnem sem bila s to ligo, ker to so bili resni fanti, ki so resno trenirali, v glavnem, sem šla full kontakt trenirati, zato da imam full kontakt, da sem jaz redi, razumeš, za internet. Ni zebancija, se treba braniti, razumeš. V Orang sem se pripravljala in delala in sem v tamle zavodu za infekcijske bolezni spirala epruvete z vzorci blata.
ker je bilo to najbolj plačen del, tako da sem res v tistem kratkem času čim več denarja skupaj nabrala v glavnem. No, tako, da smo pol še malo lahko potovali, pa tako naprej. No. Pa so pa starši rekli, ne, žal ne, ampak smo šli pa orang po otokih, pa v glavnem super, krasna izkušnja in vse je bilo v redu in ni bilo prav treba se tepsti. Ja. Je bil pa dober feeling, da bi se lahko, če bi hotela. Ja. No, to pa so pa starši rekli, da to ne bojo več gledali. Ajde en let, ajde drug let, zdaj pa v službo, ne, fertik, ne. In takoj, ko sem šla v službo, sem začela resno študirati v delu in pol naredila tisto boga prvo stopnjo. Nimam spomina, to imam vse potlačen, kot je bilo taka muka, samo da naredim nekako, no, v glavnem. Tako da tako, ja, je bila ta ekonomija. Kaj je bila prva služba? Prva delala sem, ker tudi to je razlika za danes, ki si danes dobivajo ljudje izkušnje, ne, se pravi največ, kar je, imajo možnost malo, ali so te McDonald'si ali filati police po Mercatu in se zelo tako, ne. Sem pa že od 15. kar delala v raznih vložiščih, sem imela kar stik s pisarno. To je tudi ena pomembna stvar, kaj me je mene oblikovalo. Se pravi, moja mama je bila glavni administrator ali pa, ne vem, najprej dolga leta tajnica generalnega v Kompasu, različnih generalnih, pa je pa vodila ta splošne službe, ne vem, nekaj. Jaz sem velikokrat bila v Kompasu in spremljala ta utrip in vzdušje in atmosfero v Kompasu v eni pisarni. Sem imela celo eno predavanje za tajnice na to temo, ker je bilo meni jasno, da jaz hočem biti to. Jaz hočem biti res dobra tajnica. Opa. To je bilo meni in sem imela točno sliko in meni vse, kar je bilo drugega, eno veliko presenečenje. Jaz nikoli nisem delala kariere, jaz sem hotela samo biti tam zraven, ko to dogaja, ker tam dogaja. Mislim, tajnice, jaz ne vem, kakšen danes to job, pa če sploh so, ker smo vsi tako samozadostni, ne, pa ni več teh tajnic. Ja, v smislu, v bistvu, jaz sem še bila. Temu PA, ne, oziroma ta personal assistant bi bil to danes. Tako, pa je spet zelo drugačen, no, v glavnem kakorkoli. Kje sem zdaj ostala, če sem se zgubila? Zdaj sem v spominih tajnice. Prva služba, ja. Ne, pa sem nekaj drugega govorila, nekaj sem ne mislim, nisem zaključila. Ni važno. V glavnem, prva služba je bila, pol, ko so rekli, da moram, sem delala pri enem gospodu in sem bila njegova tajnica, to je bila ena taka mikropisarnica, on ni bil čisto dorasel, to je vprašanje, to bi kar spustila mogoče, ker je ali spustim ali pa čisto vse povem, pa mislim, da ne bo dobro. Dobro, se pravi, pa sem delala, tako da lahko rečemo zares, sem delala v firmi Elbatex, ki je imela sedež na Dunaju. Najdli so me pa tako, da sem jeziki, vsako leto je bil sejem elektronike v Ljubljani, velik sejem in so rabili hostese. In ker nemščina, angleščina, zopet 3 jeziki, jaz sem bila zelo iskana hostesa, si predstavljaš, jaz sem lahko, ne, to je bila internacionalno okolje, ne. In sem bila jaz, ne vem, seveda fotoštant, ne, mislim fotoštant, Siemens, sem prišla zraven, to je bilo tudi zelo dobro plačan takrat, bilo super res za pol to porabiti za potovanje in tako naprej. In je dejansko en dan s sosednjega štanda prišel en gospod Stolarski in meni to ni bilo čisto Avstrijci, pa da imajo poljska imena, pa tako jaz sem to kasneje sestavila skupaj, koliko je tega, ne. Pa zakaj je Podunaja, ima poljska, no, v glavnem, no. Stolarski, to mi je bilo malo fishy, a veš, ne. In on meni reče, da če bi jaz prišla pa za njih delati, ne, in da bi oni pa radi mene imeli v ekipi ali pa neki, mi da vizitko in jaz tako, right, ne, spet en mlade punce ugovarja, ne, to sem malo tako ohola na to temo in pridem noter tisti gospe, ki je bila ta glavna na tem štantu iz Siemensa, ne, in rečem, to je, a veš, ti moraš predstavljati, zelo naivna punca in tako relativno po drugi strani, in rečem, tole vizitko mi dal pa nekaj, da ne, mislim, če bi šla za njih delati, mislim, halo. Pa ona, ne, te mi pisali pa, da je on prokurist. Problem je tem, kaj jaz nisem vedela, kaj je to prokurist. Če bi direktor pisal, bi še resno jemala, ampak prokurist, kako je sem to, mislim. In ona to vidi in reče,
to je res, čak malo, on lahko o tem govori, a ne? Res misliš, kaj? Prosim, razgovori, in sem jaz prišla potem v slovenskem predstavništvu, sem se skupaj s kolegom Milanom Suša, še danes ima neke zadeve okoli tega, prodajala potem mikročipe, se pravi čipe z vsemi pini, ne vem, gor in dol. V pisarni nisem imela pojma, z Milanom se vsake dolg časa še dobiva, jaz sem bila bolj fikus tam, kukor, ne. Moja nemščina zopet, ne. Se pravi, rabili so v bistvu neko administracijo za te telefone, zato vse sklepnično v glavnem. To je bila moja prva zares služba s službenim avtom ali nekaj tako, v glavnem tako hudo, no. Wow. Super. Ja, taka izhodišče, odskočna deska, ki, a veš, malo standard postal, ne? In kaj boš pa zdaj, ne? Ne, tam sva bila v Stegnah nekje, kaj pa zdaj, ne? In ja, tako da pol sem šla na McDonald's, nekaj sem ugotovila, da tole, in oni so tudi ugotovili, da verjetno ne me šolajo, ker če jaz ne bom pinil unih 42 pinov, a jih ima 42, kaj je to Motorola, fuj, ne vem, razumeš, taki katalogi z 12 črkami, jaz sem mislila, to ni bilo zame, no. Ja. Tako da nisem bila dodana vrednost po mojem, razen prijetna družba, jeziki seveda, in prijetna družba, gospodu inženirju Milanu, s katerim se, zanimiva, ja, tako. No, tako da v glavnem, tako da pol sem pa, mislim, da je bil pol pa že kar McDonald's, pa je Philip Morris, mislim, da je bil Philip Morris, ja. Ampak to so bile vse službe. To so bile pa že službe, to so bile redne službe. Ja. Službe? Ja. Še kakšen, no se vse. Kje pa se je ta preskok pol zgodil do tja, ko sem te pa jaz spoznal? Ker takrat si pa bila ti že neke, ne vem, svetovalka, uprava ali Ne, jaz sem prišla na Pro Plus, torej takrat je bil to Pop TV, še ni bilo kanala še ni bil pridružen, da rečemo, ne? Kanal A je bil še kanal A. Tako, sem jaz prišla torej iz McDonald'sa, ja, ta prvi bil Philip Morris, pa pol iz McDonald'sa, ker sem že prej imela, jaz sem v Philip Morris torej prišla kot tajnica, z namenom, da bom dobra tajnica, in sem tam naredila ta preskok v marketing, skratka, jaz sem bila tajnica direktorju marketinga, se pravi velikanu takrat v Jugoslaviji marketinga Marku Pekici, on je bil zelo pomembno ime, in me je takrat vzel v službo in zadeva me je zanimala, jaz sem prišla v stik z marketingom sploh, zato ker so me poslali na en tak intro trening v Frankfurt, na Leo Burnett, ki je bila agencija za Marlboro, seveda, ne? In ko so oni meni pač takrat nam kazali, ne, sprav point, ne, jaz sem takrat prvič sploh dojela, da sploh oglasi so, ne, da si nek pasiven konzumer tega, ne, in neko logiko vzadje, da je za vsako stvar nek razmislek in da so, mislim, da so metre knjig napisane v tem in tako, mislim, da je to pač znanost, če hočeš v tem smislu, ne. What the fuck, jaz hočem biti del tega, mislim, to je pa amazing. Te potegnil, ne? Čist, jaz sem čisto odpadla. Nisi nič tega srečala še prej na faksu, Kotler pa to, ne? Nič. Moram ti povedati, da jaz do takrat res sem bolj malo srečala v lifeu. Jaz sem bolj preživljala, bolj sem se sama sabo ukvarjala, mene je zelo malo zanimalo teh stvari, kakor bi človek rekel, a ne, se pravi, jaz sem se zelo pozno začela razvijati ali pa biti zainteresirana izven svoje školke. Tudi jaz zase ugotavljam. Hvala Bogu. Res. Ker mene je malo sram na trenutke. Mene je zelo. Ko gledam to zdajšnjo mladino, kako zavestno vpelje svoje življenje od svojega 8. leta naprej, jaz pa pomislim, da še po faksu skoraj nisem vedel, jaz sem bil zmer prizadeven, preden sem študiral, pa to ni bilo nikoli problem, ampak vse je šlo nekako tako, kar so dali pred mene, sem jaz zgrinčal. Ampak da bi se pa jaz zavedal,
zdaj pa takole, to bi bila strateška pot, da jaz to Ja. tako zelo, ne vem, je to sistem ta naredil naš ali kaj, ali pa sem tak človek, pa tako, ampak Jaz mislim, jaz temu rečem, da se sploh nisem zavedal. Ja. Reka me je nosila, jaz sem plaval, ne. Ja. Ravno zadnjič sem se z Alenko pogovarjal, sem mi dal to prispodobo. Jaz sem vedno močno veslal, nikoli pa nisem krmila držal. Ja, exactly. Ja. Jaz sem bolj vedela, kaj nočem, to, ki je bilo nekega malo krmila, ne? In kar nisem hodila, je sam ne preveč efforta, ker ti se praviš, da si bil pridnja, še to nisem bila, ne? Sprav, ali pa da si imel ta grit, ne? Vse ne drugače naredil tega faksa, ne? Sprav, pri meni je bilo res po liniji najmanjšega odpora, vse, nobene prav globine, nobenega nekega interesa, tako zelo self-centered, mislim, zelo tako, in imam tudi zelo malo spominov, mislim, tako hecna, no, vse, imam tudi malo to luken neki, jaz mislim, da je bil, zdaj, kot psihoterapevt, jaz mislim, da je bil to neke vrste, zato pravim preživljati, ne, da je seveda zgledal navzven, da jaz to blazno se prezentiram in imam blazno pod kontrolo vse in sem, ne vem, najjača in tako naprej, ne, ampak da je bil to nek hud obrambni mehanizem pod vsem tem, kar je nekako življenje meni prineslo, pač vse te in premiki, tisto, kar sem že danes omenila in še druge stvari, ki jih pač nisem, da sem jaz na ta način pač z njima demonstrirala pač neko sposobnost, in se šla tako skozi life in da je bilo to očitno tisto, kar sem imela iz kapaciteto, da ni bilo tam prostora, se malo umiriti, ustaviti, zato, da tebe kaj zanima, da se ti v kaj poglobiš, kar je izven preživetja ali pa mene, kaj jaz rabim, moraš imeti malo duševni mir, moraš ali pa se bati, recimo, to je pa da drugi, strah vzpiša, ampak to ne govoriva, ampak ti ljudje, ki imajo to, ki se danes tudi druge potem pojavljajo, se to moraš dosti, to je po mojem to tako, kot je šport, če pač lahko marsikaj dosežeš, tudi če začneš s 15, ampak kaj je pa od 6 do 15 naredil s svojim telesom, tega pač nikoli ne moreš nadomestiti, se mi zdi, da tukaj tudi, jaz mislim, mogoče to Freud meni prav. Mi dva tako obsesivno poslušava podcaste zato, ker not prenašava. Sigurno. To jaz tudi ne skrivam. Ne samo to. Jaz zdaj berem literaturo, ki bi moral na faksu brati, berem literaturo, ki sem jo zamudil, ker nisem na gimnazijo hodil, pa sem hodil na srednjo tehniško šolo. Absolutno not prenašam. Pa to si niti ne štejem v slabo, hvala Bogu. Ne v slabo, ampak je ene vrste tako, mislim, zakaj to počnemo, mislim, pa zakaj jaz ne moram, zakaj se, dobro, to je cel drug koncept, A veš, tega workharda, ne tega dela, cel koncept tega dela, se pravi, a veš, ko si ti tu, jaz, ko so govorila ali o izgorelosti, ali ne vem, nekaj, ko si rekel, ampak če mene veseli, je pol to delo, v tem smislu, se pravi, kar delam prostovoljno, pa če me veseli, je to pol to delo, Imaš različne pol pristope in tako naprej, ampak to je res, bo šla čist drugam, no. Ne, pa nič hudega, se pa lahko malo skočiva, se dejansko, evo, prav, takrat, še preden smo mi začeli to vajno hišo delati, si ti povabila, takrat si pa že študirala tle pri Milivojeviću, to psihologijo. Zdaj, kako je prišlo do tega? Transakcijsko analizo. Ampak takrat se jaz spomnim, ti si povabila, ti si morala takrat narediti tisto delavnico, kaj nas žene, kako se že reče. Okay. Vadila sem, Si vadila in si Alenko, tako, in si Alenko in mene, da bi bili mi poskusni zajčki. Ja, točno je. No in to me je pa vedno nekako zanimalo, ta psihologija. To, ne vem zakaj, to me je zmeraj privlačilo. Če ne bi bil arhitekt, bi bil ali psiholog ali pa fizik. S tem, da fizike verjetno ne bi šlo, ker ne vem, če sem taka kapaciteta. Psihologija
pa takrat, ko sem jaz bil nekako mlad, ni bila kot issue, ali pa saj jaz nisem perceptiral, da je to sploh možno študirati. Ja. Ampak me zmer, pa sem veliko takih knjig že takrat, pa Carnegie, pa tako, ki se majčken dotakne. Ok, no se nima veze. No, v glavnem, na tisti delavnici se jaz spomnim, je bila meni tematsko blazno zanimiva. Edini način, na katerega je bila pa podana, se mi zdel pa tako trd, okorel po nekem scenariju, tako me je kar malo praznega pustil po tisti tvoji delavnici. Sem mislil, to je zdaj se nekaj naučila na pamet in zdaj po tem scenariju fura in tako. In sem rekel, ok, žek. Ampak mi je bilo pa toliko zanimivo, da sem ko sem pa že biro naredil, ker sem iz starega življenja v tega novega skočil, se mi zdela pa tema fajn, sem rekel, no pa dajmo se spomniš, ker sem te prosil, če bi jo za nas naredila. No in to je bilo pa recimo 3 do 5 let kasneje, to je bilo pa kaj dan pa noč. Tista druga, to je pa gladko teklo, tako valovila je tako, kot se je dejansko dogajanje v grupi dogajalo, kako si ti moderirala, kako si peljala. Napredek je bil tako res opazen. Pa dobro, sej logično, če je bila tvoja prva in edina, in ti še čisto v teoretskih vodah je to eno, kot v mesih pa verjetno že nekaj speljala. Ja, siguren, to je. Se ne vem, na kaj sem zdaj na to prišel, ker si ti omenila Freud, ne vem zakaj. Freud v meni, kva že, ne vem kaj smo. Ne vem. Zavrt nazaj. Kje smo bila zdaj? Ja. Ne, Freud v meni je bil, zakaj pev podcaste poslušava, kako not prinašava, a ne, to sva rekla. Ja. No. Pa delo kot veselje. Ampak kakorkoli, se pravi, Leo Brunet je tebe pa pol navdušil za ta marketing. Za marketing, tam sva bila ta tuča, in potem sem tudi postala, nisem bila več assistant, ampak sem bila assistant to marketing, v tem smislu, da so te very important differences v korporacijah in tako naprej. No in tukaj sem imela torej ta nek naziv, na vizitki, veš, ko je bilo včasih simpel. Vse, kar se rabo, je bila vizitka, ni bilo zdaj klepa to, pa kvati, pa vsak lahko pogoogla, pa to. S to vizitko skupaj prinesel, to bil, veš. To si bil, ker je bila vizitka. No, tam je pisal marketing assistant, in sem jaz potem s to vizitko in s tem seveda, poleg jezikov, potem v tistih časih, ta starih multinacionalk, to so druge multinacionalke, ki so danes, seveda imela odprta vrata za vse multinacionalke. In seveda McDonald's je bil potem relativno enostaven prehod. Tam sem se pa že predstavila in sem že dobila torej to marketinško pozicijo, brez ljudi seveda, ampak da rečem, nisem bila v restauraciji, ampak pač to ni uprava, pač v tem pisarnah, kakorkoli. No, seveda. In tam sem pa potem vse počela sama na nek način, imela tudi veliko, se pravi, od vseh firm, s katerimi sem imela stik, sem za količino šolanja, se pravi, toliko, kolikor je McDonald's vložil v tistih, ne vem kolikih letih vame, toliko ni nihče vložil vame. Jaz sem bila na toliko šolanjih, jaz sem imela zelo dobre mentorje, se pravi v tem smislu, ta moj kontakt na Dunaju so bili to, jaz sem imela odlično agencijo s Futuro, zdaj Futura DDB, sem takrat sodelovala, ki so bili praktično moji enako ali pa še bolj tesni kolegi, ker vsak imel tam svoj področje, to so bili moji na dnevni bazi, mi smo bili res lokalne, ne da smo adaptirali za lokalni prostor, ker so bili budžeti drugačni, razumevanja marketinga drugačni, smo res kreirali svoje oglase, mislim, to je bilo wow, meni je bilo zelo, zelo, zelo zanimivo in lepo, mislim, da sem tudi v redu upravljala ta job, v tem smislu, da sem
v redu kotirala, tudi v tem smislu, ta regijsko. Skratka, moja samozavest je bila po moje tudi na trenutke boleče pretirana, ampak whatever, meni je bilo koristen, sigurno. In potem v bistvu so me rekrutirali iz popa, so me oni našli na nek način. No, oni so te... Ja, spravo jaz sem bila v nekem trenutku... Jurenc, kako je zdaj že to bilo, jaz sem to, da Aha, ne, v bistvu sem že Robert Leber, če se ga spomniš iz popa. Roberto smo mu rekli. Robert Leber pa ne. Res ne, no? V glavnem, on je delal že na popu, ko sem bila še na Philip Morrisu, ali kako, ne vem. V glavnem, jaz sem se tam spoznala, jaz sem imela pač ta promocijski material, česa, ne, to se pravi, od McDonald'sa torbe in brisače, ne od McDonald'sa, od Marlboro, da je gor pisala, sem v glavnem. Tisti cajti zopet, ko smo še vrečke šparali, pa ko smo, veš, zvezke zavijali v oglase. A se spomniš tega, si imel to kdaj? Ne, zvezko nisem nikoli v oglase zavijal. Ja, da nisi, so bili zvezki unije, kako hočeš to fajn narediti, ni bilo vsega tega, taki zavitki pa unije. Smo jih zavijali, ampak v oglase pa se spomnim. V kaj pa si jih zavijal zvezke? Nisi jih zavijal, kakor jaz tebe vidim. Ne. Kakšen lep papir bil, ali kaj? Ja, ali pa pompendekel. Če si bil mal drzen, si to dal kakšno žensko s čikom ali pa kaj takega za slovo, recimo. Skratka, mi dva sva se tam še spoznala in potem sva očitno ostala v stiku še za časa McDonald'sa, in pol je on prišel takrat z Vrabcem na eno otvoritev ene restauracije in to se je izkazalo, kakor da je bil mal pogled, ker so iskali takrat marketinško direktorico za menjavo, za prejšnjo kolegico, jaz jo nisem poznala. In sem tako prišla pol na pop in sem tam bila pol 10 let. Tako, to je bila pol zadnja, da rečem, služba, ne? Aha, tam si bila prav v službi tudi. Kje? Na popu. No. Prav služba. Ja. Ja, ker jaz, glede na direktorica marketinga in odnosov javnost, mislim, da sem... Glede na tvojo pojavo Cruelle de Vil, sem jaz mislila, da si... Lastnik. Ne, lastnik ne, ampak... Midva z Megličem, vsak malo. Vsaj svetovalka uprave, ki pač čisto neodvisno to. Ne. Tudi relativno, če tako, se pravi... Čakaj, ni bil vse Vrabec, imel marketing. Ne, on je bil, on je bil trženje. Točno, trženje. Trženje. Ja, to je druga. In so tudi insistirali, da so trženi, niso hoteli, verjetno, mogoče je imel prav za tiste čase, ne vem, kaj je pomenil trženje oglasnega prostora, ker v bistvu gre za prodaja, ja. Zdaj, oni so mogoče to, ali pa on osebno, ne vem, v glavnem nisem, da so celo še enkrat to debato imela, ampak mogoče prodaja kot taka kotirala drugače, da rečem, v besedi in v glavah ljudi, v tem smislu, kaj pa ti delaš, sem prodajalec, sem tržnik, da je bilo se bolj slišala, danes je obratno, po mojem, se pravi, danes so ljudje, danes, če delaš v prodaji, si, sales-driven company so danes tiste, ki harajo, ne marketing-driven. Takrat je bilo pa obratno, takrat je bil marketing, je imel lih razmah. Takrat je imel, to je bilo tam po osamosvojitvi, pa to je bilo najbolj fancy. To je bil, Repovž je bil tak legenda. Itak, na Belinki je Gordana plavala. Tako, in pa so bili že oni naslednji, so bili pol ta, pa Janja Božmar, Janja. Tako je. Te variante, pa smo bili pa že mi počasni. Meta pa Pihtlina. Itak, seveda. Sam to so bili, To so bile res legende. Pa Milavc, pa Luna, pa tako naprej. To so bile te velike stvari. Takrat je bilo še zelo to old school, no? Old school variante. No, tako. Spet ne vem, kaj smo govorila. Spet ne vem, ker mi tako veš, malo nostalgično gre na te... To so govorila o nazivu, in če sem bila v službi. Mislim, tudi, pop je bil moja pozicija, dobro, jaz sem očitno tudi tam znala se postaviti kot ta glavna Cruella de Vil na sestanku, ali ne vem kakorkoli, ampak bila to relativno nepomembna funkcija, ker je bilo seveda trženje, pa je bil Cruella, ampak kot
Tako, prezenca je bila taka, tudi nek pelič. Ja, of course. Of course. Nekaj drugač, saj mi takrat, ko smo klopkali tisto vašo spletno stran, mislim, da to je s tabo niti nismo imeli prav direktno. Ne, zato ker je to kolega, se pravi, najprej bil... Andrej je to najbolj dogajali in pa se ne več tam okoli vrtel. Ja, pa kasneje je bil pa to cel del, pa tako naprej. Jaz sem imela to še najmanj s tem. Ampak to so začetki, to so bili tisti časi, ko so dejansko tudi vsi prvič postavljali. Jaz se spomnim, ker sem naredil koncept in sem šel do Jurenca in mu povedal, kako in to je vse novo in tako. A ne, danes je to panoga, takrat pa tako, ja. Čist nekaj na novo.